prvo ena kratka ocena priprav. Dobro, priprave se potekale dobro, komunikacija je vzpostavljena s trenerji. Najbolj pomembno je, da je vzdušje v ekipi še vedno dobro, kost je ekipe ostalo približno isto. Sigurno, da je določen problem ta vročina, v Brežicah je bilo še to bolj občutno. Se pravi, trenirš dvakrat na dan, je to, bom rekel, dvojni napor, ko je 35 stopinj, ampak zaenkrat ni nobene težave. Odlično smo se pripravljali, tudi fizično smo zelo sposobni, smo imeli neke rezerve še od prejšnjega dela, tako da ocena je zelo, zelo pozitivna zaenkrat. Menjava trenerja, mogoče ena beseda, je kakšen drugačne metode, karkoli spreminja? Vsak trener prinese sabo svojo, bom rekel, svojo metodo, svoj način dela. Zaenkrat smo vsi zelo zadovoljni. Dejstvo je, da je naš trener, bom rekel, tudi bil igralec na visokem nivoju in še toliko bolj razume dogajanje na igrišču, kako se igralci počutijo. Tako da ima trdo roko, ampak je pa v odnosu z igralci res blizu in razumemo se odlično zaenkrat. Dva naslova državnih prvakov nalagata vlogo favorita. Kako igralci to sprejemate, kako so občutki vaši? Ja, to, kot je bilo rečeno, smo letos vključili ogromno mladih igralcev v naš kadar. Cilji niso, bom rekel, jasno izpostavljeni, da moramo pa biti letos biti prvaki. Sigurno pa, ko pogledam kvaliteto igralcev, ki je še vedno v garderobi, sami pri sebi si moramo visoke cilje postaviti, brez kakršnega koli pritiska ali pa, bom rekel, neke obremenitve glede tega. Evropa, recimo cilji v Evropi, pa cilj v državnem prvenstvu, je kje prioriteta, ali je to enako vredno na obi fronti? Ne, mislim, ko se potegne črta čez sezone, se gleda, kje si v prvenstvu, bil, kaj si v prvenstvu naredil, tako da prioriteta mora biti prvenstvo. Dejstvo je pa, da so te evropska tekmovanja izredno zanimiva za nas igralce, v neko v športnem smislu, pa tudi za klub, glede v finančnem smislu, tako da si želimo letos nekaj lepega narediti. Zdaj vprašanje bo malo, kakšen bo žreb, mečkem sreče, kako se bo to odvijalo vse skupaj, ampak sigurno pa nestrpno čakamo ta mesec, ki prihaja. Želje za žreb v prvem krogu? Ja, če bi lahko dobili malo lažjega nasprotnika v kakšni sosednji državi, bom rekel, nam bi bila zadeva dosti lažja, kot je bila recimo lani, ko smo morali potovati daleč proti dobri ekipi in v težke kraje, tako da, ne vem, te ta male države, San Marino, Luksemburg, so vedno najlepše za odigrati v prvem predkrogu, vsekakor pa spoštovati moramo vsakega nasprotnika, ki ga dobimo, je pa sigurno cilj kluba, da se pride čez ta prvi krog. Novi trener Domžal, ena kratka ocena začetka priprav in kako ste se znali z ekipo. Ste že prej delovali v tem klubu, tako da vse novo vendar ni bilo? No ne, ni bilo skoraj nič novega za mene, sem opazoval to ekipo, vendar še pa nisem poznal maksimalno karakterja njihovega, kako igralci reagirajo, ko so utrujeni, kako reagirajo pod pritiskom in zdaj smo imeli ta prvi del priprav, ki je bil bolj namenjen kondicijski pripravi, osnovni kondicijski pripravi, osnovni moči. Mislim, da so fante maksimalno korektno oddelali vse te treninge in kar je za mene pozitivno, je velika konkurenca za vsako mesto v ekipi, 80% ekipe je ostalo. Z nami je bil tudi Marjan Vuka, ki je prišel iz Osijeka in bo 5 dni z nami, tako da smo imeli v Brežicah 31 nogometašov, se pravi tega 27 nogometašov pa 4 golmane. Dva naslova državnih prvakov nalaga ta neko odgovornost, ne morete bežati od vloge favorita, vendar je nekaj ključnih igralcev odšlo iz kluba, je zdaj igralski kader zaokrožen ali je mogoče še odprto kakšno mesto, mogoče za kakšno presenečenje do začetka prvenstva? Seveda, da je Dario Zahoro bo težko nadoknaditi, ampak mislim, da tudi enkrat Domžale in mesto in klub ima to moč, da pripeljemo adekvatno zamenjavo za Zahoro. Je pa tudi možnost, da še Zahora ostane, ni povsem izključeno, bil je tukaj na pogovorih, nam je obljubil, da se od čez
10 dni javil in če ne bom imel kakšne prave ponudbe, se sigurno vrnem v Domžale. Je pa res, da je tako ste rekli, da osvojena dva naslova, dobre igre Domžal, ampak mislim, da imam jaz tudi to kvaliteto, da nadaljujemo ta ciklus, ekipa se bo malo pomladila, ampak ne vidim dobenih alibijev, to so tudi kvalitetni igralci, s tem, da še pa pričakujem eno dva presenečenja v igralskem kadru. Začenjate tudi evropsko zgodbo novo, žreb je v torek, kakšne so tle želje, pa zanima me, kakšno je to razmerje v ambicijah med Evropo in prvenstvom. Bote mogoče bolj eni strani dejali poudarek, ali je to enakovredno? Pa mislim, da imam tukaj 20 igralcev ali pa 16, ki lahko konkurirajo za to ekipo, tako da bom z raznim rotacijam v ekipi na igralnih mestih. Vemo, da imamo v juliju in avgustu 8 tekem ali 9, to je zelo naporno, da bomo rabili veliko število igralcev, da bomo ohranili, kot ste rekli, svežino za tudi prvenstvene tekme, ampak kvalifikacije Ligo prvakov so mi v prvem planu in se nadaljujem v ugodnem žrebu, ne, želel bi si pa Murati iz San Marina. Pred vrati je nova sezona, v vodstvu oziroma v strokovnem vodstvu kluba je prišlo do menjave, dva naslova državnih prvakov nalagata veliko odgovornost za naprej. Kje zdaj Domžale stojijo danes? Mislim, da so Domžale postavile že stemelji in zgradile v zadnjih letih te uspehe, nekaterih imamo tudi mi obvezo, da jim sledimo in da poskušamo to ponavljati. Ni nikakršnega pritiska in nobenih obvez niti strani kluba, da moramo biti seveda zopet prvi, da moramo braniti naslov, mi bomo se poskušali narediti, da nam to uspe. Vemo, da imamo konkurenco v drugih klubih, v katerih tudi imajo svoje želje in cilje, da hočejo oni stopiti na najvišjo stopničko, vendar jaz verjamem, da so Domžale v taki situaciji in da imamo tudi takšno ekipo, da lahko zadržimo konkurenčnost z ostalimi ekipami, da se borimo za sam vrh in da smo v krogu ekip, katere bodo naskakovala mesta na lestvici za ponovni vstop v evropska tekmovanja. To je pokal UEFA ali pa tudi zopet kvalifikacije za Ligo prvakov. Prestopni rok me zanima, če je že zaključen, koliko ste zadovoljni z prihodi, so adekvatne zamenjave ali je mogoče še tle kakšna zadeva odprta? Nekako ekipa, bom rekel, je ostala kar približno v enakem številu, tudi v enakih, bom rekel, imenih kot lanski sezoni. Lahko se še zgodi, kajti prehodni rok traja tudi do konca avgusta. Dogajajo se iz dneva v dan, bom rekel, prihajajo informacije, mi si želimo predvsem na poziciji gol igralca, kjer smo imeli v zadnjih letih, bom rekel, najbolj izpostavljene igralce in tudi, bom rekel, na vrhu lestvice strelcev v državnem prvenstvu, si želimo zdaj po odhodu, bom rekel, Darja Zahore na to njegovo pozicijo pripeljati še enega igralca, vendar taki igralci normalno so najbolj iskani, tudi največjo ceno imajo. Nekako moraš tudi imeti srečo, da se ti res poklopi, da dobiš takega igralca pravega, da je tudi on v pravem stanju, da ti potem tudi da tisto, kar si želimo. Na tem delamo, ampak nočemo nekaj na hiter, bom rekel, se odločati in na vrat na nos pripeljati. Časa imamo, tako da jaz verjamem, da bomo v toku, tudi mogoče v teh prvih tekmah tudi prišli do te rešitve. Torek je žreb pokala UEFA, kakšne so želje, Domžale so nosilec v prvem krogu? No, jasno nam je, da noben nasprotnik ni lahek, da so vse to, tudi tisti, ki niso nosilci, so predstavniki svojih držav, to pomeni, da so bili v svojih nacionalnih prvenstvih prvaki, najboljši, to pomeni od vseh njihovih ekip. Imamo eno prednost, da smo nosilci, tako da bom rekel, ob srečnem razpletu pri žrebu lahko dobimo mogoče res bolj ugodnejšega nasprotnika, vendar po spisku, bom rekel, nenosilcev je nekako polovica ekip, bom rekel, v tistem krogu, ki so zaželeni,
druga polovica, bom rekel, so manj zaželeni, ampak počakajmo na žreb, pa bomo videli, kaj nam prinaša.